Vse od leta 1996 naprej je kampanja Tedni vseživljenjskega učenja sestavni del mednarodnega gibanja festivalov učenja. Letos bo potekala med 15. majem in 18. junijem, v njej pa bo sodelovalo okrog 2000 prirediteljev dogodkov po vsej Sloveniji. Tedni vseživljenjskega učenja so najvidnejša promocija izobraževanja in učenja v Sloveniji, taka kampanja, ki poteka po različnih lokacijah in letos bodo potekali v maju in juniju. Projekt koordinira Andragoški center Slovenije, smo pa v sodelovanju z njimi za vsako regijo zadolženi tudi organizatorji oziroma ljudske univerze so to večinoma, ki pokrivamo koordinacijo posameznega področja. Tedne vseživljenjskega učenja bogatijo izobraževalni, promocijski, informativno-svetovalni, družabni in kulturni dogodki s skupnim imenovalcem, da zrcalijo učne možnosti za vse. Kampanja je namenjena vsem, ki bi se želeli naučiti nekaj novega in spoznati različne ponudnike izobraževanja. Lahko so to zelo različne teme, torej imamo področje športa, ročnih spretnosti, ustvarjalne delavnice recimo ponujamo, pa različne razstave, predstavitve knjig, kulturne dediščine, res raznolika področja in zagotovo tako najmlajši kot tudi tisti v precej zrelejših letih lahko najdejo nekaj zase. Na področju obale in Krasa za koordinacijo in organizacijo kampanje skrbi Ljudska univerza v Kopru. Pri kampanji pa sodeluje 60 prirediteljev dogodkov. Letošnji tedni vseživljenjskega učenja na Obali in Krasu potekajo po celotni regiji, to pomeni ne samo na Ljudski univerzi, še zdaleč ne, ker je prirediteljev kar več kot 60, tako da bodo po celotni regiji razpršeni. V obalno-kraški regiji bo res pester izbor najrazličnejših dogodkov. Zdaj, da ne bi na dolgo in široko naštevala, gledalce lepo vabim, da si ogledajo našo spletno stran. Tam je koledar vseh dogodkov, letos jih bo približno 150, tako da in res z najrazličnejših področji. Je pa tako, da so vsi dogodki, čisto vsi brezplačni, se je pa potrebno na nekatere prijaviti. Eden glavnih ciljev tednov vseživljenjskega učenja ostaja promocija pomena, vloge ter možnosti učenja in izobraževanja v vseh življenjskih obdobjih. Vizija je, da širimo znanje z področja vseživljenjskega učenja, torej da ljudje spoznajo vse aktivnosti, ki jim jih okolje nudi in se tudi poskusijo vključiti vanje. Recimo nekdo si želi kvačkati, potem si poišče primeren dogodek zase, se vključi tam za 1 uro brezplačno in potem, če mu je to všeč, mogoče potem nadaljuje s tem tudi kasneje. Krovna tema letošnje kampanje je Evropsko leto spretnosti in poudarja pomen krepitve različnih vseživljenjskih spretnosti, ki nam lahko pomagajo tako pri delu, kot tudi na splošno v življenju. Letos je posebnost, da smo vpeli v dogajanje Evropsko leto spretnosti, torej da še posebej poudarjamo to področje. Za konkretno našo regijo pa je posebnost ta, da prihaja k nam po dolgih letih Parada učenja. To je pa festival, ki poteka po več mestih po Sloveniji hkrati. In na našem koncu bo potekal v Taverni, bo pa ta dogodek ta festival odvijal 24. maja. Osrednji dogodek kampanje Tedni vseživljenjskega učenja je Parada učenja. Konkretno pri nas v Taverni bo potekal dogodek na več lokacijah. Na eni lokaciji se bodo predstavili različni ponudniki, tako da bodo imeli udeleženci možnost se preizkusiti v različnih zadevah, kot je na primer risanje mandal ali pa poslikava obraza, spoznavali bodo različne poklice in bodo ob tem jih bodo pospremili tudi različni izvajalci na odru in bodo z nami recimo Dragomislej Mef, pa šola Leje Sirk, različne šole po obali in pa tudi glasbena šola Koper, šola irskega plesa in društvo Dobra volja. Tako da bo res veselo in bomo na ta način proslavili učenje, ki nam veliko da ne samo od otroštva do konca šole, ampak tudi kasneje in z njim rastemo in se razvijamo kot posamezniki.